Več kot 100 kandidati iz tega sveta smo zmagali. Ker druga kategorija so bila velika mesta, mi smo v tem mesti srednje velikosti smo dobili to nagrado. Kranjska Gora, ne pozabimo, je bila tretja med stotimi in v tekmovanju med deželami in državam je bila Slovenija druga za Katalonijo. Ko smo se vsi skupaj izjemno dobro uvrstili, Bled pa seveda še posebej, ker nas veseli, ker je očitno vsa ta naša prizadevanja za organizacijo, čim več športnih dogodkov mednarodnih na Bledu, ki jih je izredno težko pridobiti. Vsa ta prizadevanja so zdaj v bistvu nagrajena. No. Tudi z eno nagrado na največji svetovni borzi, ker poglejte, države čez 200 na svetu, koliko je krajev, ampak gleda, da Bled je res samo en, ki se lahko s tem pohvali. Ja. Kateri so bili ti športni objekti, med njimi tudi veslaški center, ne? Tudi veslaški center, tudi vse drugo. Ne gre se samo za objekti, gre se za življenje v duhu športa in turizma skupaj. Ker šport je turizem in turizem je tudi šport. A ne? Jaz sicer nisem najboljši primer za šport, ampak podpiram, saj po športu, če ne, sam šport. In kako težko je kaj pridobiti za našo deželo, ker ne moramo podkupati, ker nas je tako malo. Ampak že naši športniki, mislim, da razen Norvežanov smo tako, zdaj še najbolj šport narod Evrope, glede, že naši športniki nam ogromno reklamo po svetu delajo. Na sebi bila tudi Tina Maze, sjajno sprejeta, čeprav v Angliji ni smučanje poseben šport. Bil je Lukaš Špik, prišel je veslač Miha Pirik, je bil na Blejskem štandu, tako da res vsi so odigrali svojo vlogo optimalno in sem res ponosen na vse, posebej pa tudi na vse pred nami, ker to ni padlo z neba, to so generacije, to so desetletja predanih ljudi, ki so večinoma kot posod po Sloveniji, ki rata delajo za ston, zato ko imajo radi svoj kraj, svoj narod, svoje deželo. No in konec koncev vam to prinaša tudi obisk na Bledu. Lejte, dobro se vrača z dobrim, zelo pa zlim.